Napoleon Bonaparte sicer ni imel aplikacije za prikaz poti, vendar je bil kljub temu izjemen strateg in vojskovodja. Ilirske province je ustanovil 14. oktobra 1809 iz strateških in gospodarskih razlogov. Avstrijo so odrezale od morja in vzpostavile kopensko povezavo z Osmanskim cesarstvom, služile so tudi kot obramba Italije. Glavno mesto provinc, ki so zajemale zahodni del Koroške, Kranjsko, Hrvaško in vojno krajino jugozahodno od Save, Goriško, Trst in Istro, je bila Ljubljana. Ta pa je od Pariza oddaljena 1248 km.